Dober dan in lepo pozdravljeni v energijski napovedi dneva. Z vami sem Andreja, torek, 17. avgust je in danes pozor. Zamegljene situacije bodo možne, predvsem zaradi vaših nezavednih čustev, ki bodo potencirale vaše reakcije, tudi lahko reakcije okolice, da boste vse videli v čisto napačni luči. Zato se danes ne odločajte niti pod pritiski okolja ali notranjega namera, temveč poskrbite, da imate dovolj časa zase za razmislek, za sprostitev, ki vam bo danes res potrebna. Narava naj vam bo najboljši pomočnik. Najmočnejši vpliv boste čutili ovni, levi, tehnice, strelci in vodnari. Pa srečno!